Ja, moje ime je Nastja, stara sem 32 let, prihajam iz Domžal in imam Aspergerjev sindrom. Ja, v hribe in nasploh na sprehode rada hodim, zato ker mi zrak koristi, ker sem potem prijetno utrujena, ker mi dela celotno telo in v hribi mi je prijetno. Ja, v hribih mi je všeč narava, pa še posebej mi je všeč, če sem v dobri družbi, da hodim z ljudmi, ki so mi blizu. Predvsem nesem nahrbtnik, rada imam tradicionalne sendviče s polisalamo, recimo malca. Ja. Potem za pit vedno imam s sabo flaško pa vodo. Pa nosim sabo za preobleč, kakšno majico pa jakno, če bi mi zeblo. V pohodu se počutim prijetno utrujeno in sem vesela, ker vem, da sem nekaj koristnega naredila zase. Zato, da vidiš, da vidiš vzgled. Hrano za pit in kaj prebleca. Lepo je v hribe. V hribih mi je všeč to, da ko prideš do vrha, na neka razgledna točka, da imaš lep razgled na dolino. Drugač pa svetoval bi iti v hribe planincem, da se malo rekreirajo, pa včasih prav pa še malo hoditi takole, da nismo sami v mestu ali pa doma, pa tako. Moramo iti malo ven, ne? Fajn je. Zato me je všeč lepo, vedle me je sonce, nič ne piha bolja. Ptičke, morje, oblake. Aha. Na hribi nesem sendvič, banane in pijačo. Vabljene hribe, ker je to lepo. Pridružite se nam vsi planinci in planinci, ker bo veselo.